pozdravljeni v drugi sezoni oddaje Klepetalnica. Nocoj bomo govorili o temi, ki se ne dotika zgolj naše občine, ampak širše regije. Govorili bomo o pokrajinah. Zato smo nocoj povabili v oddajo sogovornike iz sosednjih pokrajin, oziroma sosednjih občin. Prosim, če se kar predstavite. Dobar večer, lep pozdrav. Moje ime je Brane Golubovič. Sem podžupan občine Kamnik, odgovoren za družbene dejavnosti, pa tudi seveda predsednik Liberalne demokracije Kamnik. V politiki sem letos, mislim, dopolnil 18 let, stanotan zadnikom so bila še v prejšnji občini, sem jaz njegov mladinc na nek način, tako da je bil do neke mere moj mentor. Kaj več pa ob samem razgovoru, klepetu našemu, mislim, da se človeka najbolj spozna potem preko pogovora. Hvala. Dobar večer. Jaz sem Peter Gubanc, član občinskega sveta občine Mengeš, predsednik Liberalne demokracije v Mengšu. S politiko se ukvarjam 16 let. Vsa ta leta sem na isti funkciji, tako da kar dobro poznam lokalno samoupravo in upam, da bom danes lahko kaj koristnega prispeval v tem vašem klepetu. Hvala. Moje ime je Stane Zarnik, sem predsednik občinskega odbora iz Komende. Jaz nisem ne član sveta občinskega, niti ne, nima kakšne funkcije, pa vendar sem eden od ustanoviteljev te občine. V politiki pa malo dlje kot moja dva kolega, tudi zato, ker sem malce starejši. Začel sem pri nekaj v začetku 70-ih let, kot je že Branje povedal, sva skupaj delala v Kamniku kar vrsto let, cela 90-ta leta, tako da se vsi trije, moram reči, kar dobro poznamo. Naj ob tej priliki povem, da je nameraval priti tudi župan občine Domžale, Tone Dragar, pa se žal ga moram upravičiti, ker ima neke težave doma. Najlepša hvala in pa dobrodošli. Najprej bi predlagala, glede na to, da so bile zdaj predsedniške volitve, če lahko to skupaj pokomentiramo. Kar izvolite, beseda je vaša. Ja, ravno kar so za nami, jaz bom rekel temu dolgočasne predsedniške volitve, v katerih smo videli eno tako stilsko preobrazbo, kako se da z mediji pa z nekimi stališči, v katere mogoče nekateri kandidati niso niti verjeli, celo pridati v drugi krog volitev. Za mene je največji poraženc Lojze Peterle in največji zmagovalec, na žalost, Zmago Jelinčič. Če pa ocenujem kandidata, katerega je podprla Liberalna demokracija, pa menim, da je dober rezultat in moj oseben mnenje je ta, da magister Gaspari politiki ni rekel zadnje besede in jaz upam, resnično srčno upam, da ga bo Liberalna demokracija povabila, da bo šel zno na volitve kot kandidat za predsednika vlade. No, tudi jaz sem te volitve spremljal, tudi nekako sodeloval v tej kampanji na področju Mengša. Jaz na politiko mogoče malo drugače gledam in verjamem v to, da v politiki ni absolutnih zmagovalcev, niti absolutnih poražencev. Vsak neko enkrat zgubi, pa mogoče tudi zmaga in obratno. Ne. Kljub temu jaz mislim, da je naša stranka s kandidatom, ki ga je podprla, dosegla dost velik uspeh, glede na to, kaj se je te stranke zavodilo v zadnjem letu dveh. Tako da mislim, da se lahko tudi štejemo med zmagovalce. Ne. Tudi jaz pa upam, da bo magister Gaspari, ki je nedvomno ena pozitivna oseba v bodoče v slovenski politiki, vsaj upam, da bo, in da bo še sodeloval z našo stranko, mogoče v taki funkciji oziroma v taki vlogi, kot je prej kolega rekel, da bo se nam pridružil na naslednjih parlamentarnih volitvah. Ja, moje mnenje je, da rezultati niso bili pričakovani, da so rezultati drugačni, kot je bilo kot so bila javnomnenjska pričakovanja. Smatram, da je, če lahko govorimo o zmagovalcih in poražencih, zagotovo poraženec Lojze Peterle, ki
za katerega so vse napovedi govorile, da bo dobil preko 30% glasov, pa ni bilo tako. Jaz mislim, da sprehajanje iz leve na desno oziroma proti sredino ni koristilo tistim, ki so to počeli. V prvi vrsti je bil to Lojze Peterle, ki je nagovarjal tudi sredino in prehajal tudi svojimi stališči malce na levo stran. Na drugi strani pa tudi kandidat SD-ja in Zares ter Desusa, dr. Tirk, ni ostajal na levici, ampak je prihajal na desnico in to seveda se je izkazalo tudi potem na rezultatu. Mislim, da je bil najbolj zvest svojim voljivcem prav naš kandidat, kandidat LDS, čeprav neodvisen, ki je po vseh svojih stališčih ostal na levi strani in to so znali ljudje tudi nagraditi. No, rezultat seveda nezadovoljstva z obstoječo situacijo pa so glasovi, ki so šli do Jelinčiča, od tistih, ki so pravzaprav vedno nezadovoljni in so bili dosedaj nekako voljivci SDS-a, so prišli v določeni meri na stran SNS-a in to je tudi odražalo dober rezultat plemenitega Jelinčiča. No, tako, hvala za komentarje. Jaz pa kar predlagam, da se vrnemo nazaj na našo današnjo temo, se pravi na pokrajine. Naj v uvodu navržem nekaj dejstev. Slovenija bo s 1.1.2009 dobila 14 pokrajin. Takšna je politična realnost, pravijo v strankah SDS, SD, SLS in pa v Novi Sloveniji niso proti. Tako je dvotretinska večina v Državnem zboru Republike Slovenije zagotovljena. Po vašem mnenju so pokrajine v Sloveniji sploh potrebne? Da ali ne? Moj osebno mnenje že vsega začetka je, da niso potrebne. In mislim, da bi bilo za naš najboljša rešitev, če bi se Slovenija proglasila za eno pokrajino. Tam bi bilo to najcenejše, pa ne bilo učinkovito. Ne? Samo toliko za enkrat. Ja, glede na to, kar je bilo že napovedano, da so pokrajine neka politična realnost, ne? Potem pač moramo vzeti tisto, kar je že pravzaprav kupljeno, vendar še ne izglasovano v državnem zboru. Jaz sem pred meseci sodeloval na dnevih javne uprave, kjer so se vrhunski strokovnjaki z področja prava pogovarjali o tem, kako pravzaprav je sploh prišlo do teh 14 pokrajin se javno, ne na zadnje stroko se skozi zagovarjala od 6 do 8 pokrajin, kar bi bilo verjetno bolj smiselno, če jih moramo imeti, kot pa 14. No, med razpravljavci je bil tudi dr. Mitja Ribičič, oziroma Ciril Ribičič, njegov sin Mitja je oče, no, in on je rekel, da ni tako, da on je pa pravzaprav se skozi zagovarjal večje število. Jaz mislim, da tako veliko število zagotovo ni neka racionalna rešitev. Racionalne rešitve so pa v politiki zelo redke. Saj, ko se deli politična oblast in tu gre ravno za to. Moje mnenje od vsega začetka je bilo tudi podobno mnenje Petra, ne, da je vprašanje potrebe po pokrajinah, tako da iz tega zaenkrat, če nič ne kaže, k sreči so nastali zapleti znotraj državnega zbora in morda bo še kakšen nov premislek. Jaz pa od vsega začetka podpiram pokrajine. Mislim, da občine, glede na to, kaj se jim je zgodilo, da imamo zdaj čez 200 občin, niso sposobne izvajati nekaterih nalog, ki bi jih mogle izvajati, se pravi, in s tem delati neko korist občanom oziroma krajanom, krajanom zato, ker nekatere občine so tako majhne, da lahko rečemo to neka krajevna skupnost. Zdaj, ali je to 8 ali 14 pokrajin, tudi moj profesor dr. Vlaj je vedno zagovarjal, da je 8 pokrajin tista številka, ki je najbolj racionalna, če gledamo iz racionalnega vidika in bi lahko najbolj optimalno izvajala vse te javne službe, ki ne bi jih država prenesla na pokrajine in en del nalog ne bi tudi občine prenesle na pokrajine. 14 je, tako kot je Stane že rekel, kompromis, tako kot ste tudi že vi v uvodu povedali, dogovor nekaterih parlamentarnih strank. Jaz gledam res zelo pozitivno na ustanavljanje pokrajin. Tudi, če se s 1.1.2009 pokrajine ne bodo še ustanovile,
imamo sedaj možnost se pogovarjati. Lansko leto, Stane me bo popravil, mislim, da je bilo to junija ali junija, je bila spremenjena ustava, ki sedaj omogoča, da se pokrajine ustanavljajo na državnem nivoju. To je za mene osebno edino prav. Prej, ki je bilo, da so se občine same združvale, pa ne bi pokrajino ustanovile, to je nerealno. Ne. Občine ima še zmeri možnost ustanoviti zvezo občin za kakšne manjše naloge, ampak jaz res na pokrajine gledam iz predvsem tega vidika, da če jih bomo znali, se pravi, izkoristiti racionalizacije nekaterih nalog. Samo en primer, da ne bom predolg, je to, da kaj Kamniku pomaga, če naredi 4 pasovnice čez cel Kamnik, pa je pripele do Mengša, Mengeš pa nekako na spele obvoznice, da se ne bi vse zapolnilo znotraj Mengša. In pokrajina bi imela eno od teh nalog, da tudi ta prometni sektor začne urejati. Kar se pa tiče administracije, ne, pa vse verjetno se bomo pol prišli na ta dvotirni pa enotirni sistem, to pa je tisto, kar bi lahko dokaj racionalno odpeljali, če bi prišli na enotirni sistem. Izvolite. Ja, glede majhnih pa velikih občin, morda nekaj primerjav z državami, ki so tudi v Evropski uniji. Pred leti, ko sem pisal eno od nalog, sem imel tudi primer Češke. Ko je ustanavljala Češka svoje občine, je imela zakon o občinah 3 velikosti. Mehne občine, srednje občine in pa velike občine. No in glede na velikost so tudi razdelili naloge. Manjše občine so imele drugačne in manj nalog kot pa velike občine. Pri nas je tako, kot je povedal Brane, za vse enako, za tiste, ki imajo par tisoč prebivalcev, pa za tiste, ki imajo nekaj 100 tisoč prebivalcev. Ne? To je neki poseben anahronizem, ki vsekakor kliče k določenemu popravku. Pred sabo imam tudi neki tekst iz Italije, kjer poskuša država na vsak način nekako pospeševati združevanje majhnih občin. Tam imajo 8000 občin, to je tudi seveda veliko večja država, pa vseeno, in imajo veliko število majhnih in zelo majhnih občin, ki ne morejo upravljati pravzaprav svojega poslanstva prav zaradi tega, ker so premajhni. Ne? Po drugi strani ugotavljajo, da pokrajine takšne, kot imajo, so bolj strošek kot pa kakšna korist in da so pokrajine samo zaradi tega, ker jih želi politika, ne pa tudi ljudje. Je pa res, da ne bom samo pravzaprav negativno govoril o pokrajinah, da so pa določene stvari, v katerih bi pa veljalo, zaradi katerih bi pa veljalo imeti pokrajine. Brane je že nekaj tega omenil, jaz ne omenim še morda prostorsko planiranje. Za primer, ko smo začeli z poslovno cono v Komendi, so nam recimo iz Kranja, iz Zavoda za varstvo kulturne dediščine rekli, zakaj pa pravzaprav vi delate poslovno cono, se je že v Mengšu, pa je v Domžalah, pa je v Trzinu, kaj je res potrebno, da ima vsaka tudi tako mehna občina svojo obrtno ali poslovno cono. To je ena zadeva, na področju komunali zagotovo so tukaj recimo smeti, pa so tudi drugi komunalni problemi, za katere seveda, ki zahteva neki večji prostor, kjer je občina mal mehna. Jaz sem prej omenil, da zagovarjam samo eno pokrajino v Sloveniji in da sem proti temu. Tudi jaz se zavedam, da je politična realnost drugačna. Seveda s tem se moj mnenje osebno ni spremenil, ampak siguran je, da določene prednosti te pokrajine prinašajo. Ne. Samo jaz mislim, da prinašajo več težav, več problemov kot pa koristi. Verjetno bomo o stroških pa o tem govorili kasneje, vendar mislim tudi te zadeve, za katere bi bile koristne, bi se zdaj lahko urejale tudi drugačen, na drugačen sistem, na drugačen način, ne potrebujemo ravno za to pokrajine se svojo zakonodajno in izvršno oblastjo. Ne. Mislim, da bi država preko ministrstev in njihovih izpostav po upravnih enotah z nekoliko drugačno organizacijo lahko dosegla usklajevanje na področju komunale, na področju cest, na področju odlaganja smeti in tako naprej. Sicer pa tudi mislim, kakršnekoli te pokrajine že bojo,
bodo vsaj nekje v nekaterih delih bodo neživljenjske, ne? Ker se združujejo določeni predeli, ki doslej niso bili na tak drugačen način nikoli povezani, niti upravno, niti geografsko. Ne? Tudi če pogledamo ta nek kompromis, ki je nastal Kamniško-Zasavska regija, ne? Mislim, da že ime veliko pove, kje je Kamnik, kje so Kamniške planine, pa kje je Zasavje. Ne? Dobro je, če bo do tega prišlo, se bomo tudi vsem pogovarjali, pa tudi danes, a ne, v glavnem, jaz sem še skozi mnenja, da je bolj, da se ta razprava v državnem zboru še odvija, oziroma, da se ta prvi 2009 preloži na kasnejši čas. Aha, v redu. Jaz bi se še dotaknila imen pokrajin. Tu se je tudi zapletlo. Ljudje se imajo za Gorenjce, Prekmurce, Primorce, nikakor pa ne za osrednje Slovence, kvečimo za Ljubljančane. Kdo bo imel zadnjo besedo pri imenovanju pokrajin? Kot je bilo že povedan, je prišlo do spremembe ustave. Ne? V prejšnji ustavi pred spremembo so lahko pokrajine ustanavljajo občine, ne bi prišlo kot do nekega združevanja, do sodelovanja. Po novi ustavni ureditvi pa seveda državni zbor z zakonom določi pokrajine, določi območje pokrajine, določi ime pokrajine, določi sedež pokrajine, tako da je to pristojnost državnega zbora. Tukaj so seveda bili že izvedeni nekateri referendumi, za primer, mislim, da je Ilirska Bistrica, o vključevanju v Notranjsko, v Primorsko. Te zadeve so lahko seveda za poslance tudi nek zgib za ponovni razmislek, pa vendar mislim, da na koncu bo državni zbor pač naredil tako, kot bo smatral, da je najbolj prav in kakšno bo pač dvotretinska večina. Kako pa komentirate nastanek, vi ste že prej omenili Kamniško-Zasavske pokrajine, te bi se pridružila še Litija, pokrajina bi nekako štela 150 tisoč prebivalcev. Morda kaj več o tem? Kakšno mnenje? Ja, tako, kot sta moja dva kolega že povedala, gre za kompromis. In to je kaj dela Zasavje, koliko je povezan s Kamnikom ali pa z Domžalami ali pa z Mengšom, z Litijo, težko rečem. Kakšne bojo povezave, je tudi malo težje reči, ampak jaz res izhajam, meni tudi ni pomembno, kje je sedež. Ne? Zdaj tisti Kamničani, ki me bojo slišali, bo rekli, da nisem lokal patriot, ampak res nimam problema, kje je sedež. Jaz gledam na pokrajine, mogoče malo naivno, res iz tega vidika, da se bodo neke naloge lahko, oziroma neki projekti lahko izpeljali v zelo kratkem času, dokaj racionalno, pa s tem bomo dosegali tist cilj, ne, zagotoviti neko infrastrukturo. Šport bo žena takih stvari, ki recimo jo bo lahko pokrajina na pokrajinskem nivoju urejala ali pa za neko število občin. Ne, in jaz slih zadnji sem imela pogovor s županom Domžal, ne, da do neke mere se celo strinju, da prostor, kjer sta Kamnik, Domžale, Mengeš, Komenda, ne potrebuje dveh pokritih olimpijskih bazenov. Ne. Zdaj, Domžale imajo neke načrte, ki so grejo v višave finančno, v občini Kamnik so neke želje po pokritem olimpijskem bazenu. Ne. In to sta dva velika zalogaja in če se boste občine, vsaka občina odločila, da boste zgradile, ne vem, pokrit olimpijski bazen, je dejstvo, da bojo zmanjkale neka sredstva za neke druge projekte. Naj imajo Domžalčani sodoben, nogometen pa atletski štadion, pa naj kamenški, ne vem, otroci, mladinci, člani, ki se želijo ukvarjati z atletiko, profesionalno hodijo v domžalski klub, v Trpolisti, tisti, ki se želijo z vaterpolom ukvarjati, s plavanjem, ne, pa hodijo v, ne vem, kamenški pokrit bazen. Iz tega vidika vidim to prednost. Čeprav glede na, kdo rečeno, egote, ne, teh lokal patriotov, da mora imeti vsaka občina svoj štadion, svoj pokrit bazen, svoj kinodvorano skor, ne vem, še bi se dal naštevati, kaj vse hočemo imeti, ne,
bo to težko. Ne? Jaz res sem zagovornik dialoga, nekega dogovarjanja, sporazumevanja, iskanja nekih rešitev in tudi s komendo, ko so 98, ne, ko je ratala samostojna občina, sem jaz veliko več pričakoval, da bomo sodelovali. Na nivoju LDS-a smo dokaj dobro sodelovali, smo imeli še neke piknike pa športne igre skupaj, ampak na nivoju dveh občin, dveh oblasti, ki bi se nekako dogovorile, kaj bo kakšna občina imela, pa kaj druga, ali bo mogoče občina Kamnik šla skupaj, pomagala komendi pa njeni obrtni coni, a ne, ki ima ravno tako neke svoje podjetnike, ki jih nima kam dati. Na drugi strani bo pa, ne vem, občina komenda pomagala pa neki drugi infrastrukturi občine Kamnik, do tega pa ni prišlo, a ne, zato ker je vsak na svojem okupu nečesa glavni petelin. Tako da iz tega vidika so lahko pokrajine problematične in obsojene na neuspeh. Je pa še to, no, vlada se je tega lotila zelo slabo. Ljudje imajo toliko malo informacij, kaj pokrajine prinašajo. Ne? Če vprašate na ulici nekoga pokrajine, ja ali ne, bo rekel to, kar smo tudi mi že na začetku. Ne? Gre za politično odločitev, ki bo prinesla toliko in toliko eni stroško, da bo tam spet eni sedeli v pokrajinskem svetu, en bo predsednik pokrajinskega sveta, par bo podpredsednik pokrajinskega sveta in bojo zapravljali nek naš denar. Ne? Kaj bomo imeli pa mi od tega? Tega dialoga z ljudmi ni, ampak pa tej vladi dialoga z ljudmi, s tistimi, ki jih volijo, zelo malo. Jaz, ki ste prej ste vprašali, ne, Kamniško-Zasavska regija, to je, ki sem že prej rekel, neživljenska, ne, ne regija, neživljenske območje, ki bi združeval te občine. Vendar, če ga moram sprejeti kot politično realnost, potem ga pač sprejemam, še skozi mi je to boljš, moj mnenje je še skozi ta varianta boljša, kot pa da mi spadamo pod Ljubljansko regijo in da se zgubimo noter v prestolnici države. Ne? Katera je po mojem mnenju mora biti svoja regija, če bo seveda do tega prišlo. Nekoliko bolj kot kolega, sem pa mogoče bolj lokal patriot, se mi pa zdi pomembno, ki bi bil sedež te regije. Ne? Jaz bi najrajši videl, da bi bil kar v Mengšu ali pa saj v neposrednji bližini. Ne? Kakšne bi pa pristojnosti teh regij, zdaj malo se žive, a ne? Ampak jaz mislim, da bodo podobne, ki so zdaj pristojnosti upravnih enot. Saj to sem jaz nekje prebral, ne vem, a to drži. Če pa to drži, ne, se pa sprašujem, zakaj pol enostavno te regije, če jih že mora Slovenija imeti, se ne porazdelijo, tako kot so zdaj te upravne enote. A ne? In pač upravljajo to dolžnost oziroma to funkcijo države med lokalno upravo in pa državno upravo. Vsekakor, jaz sem tle za racionalizacijo, ker moram reči, tudi sam državni pravi oziroma lokalni pravi delam in vem, da bo to dodaten strošek. Ne? Mogoče bo, se bo kakšen denar, ki je bolj racionalno porabil, ampak bo pa na drugi strani več odhodka. Zato menim, no, da te pokrajine zaenkrat nam ne bi dosti dobro prinesle, sem pa zato, da se zadeva odloži oziroma da razprava še teče, kot je prej kolega rekel, da bomo ljudi zvedeli, kaj več o tem mogoče, bomo tudi mi spremljali svoje mnenje. Kaj, katera regija, ali srednjoslovensko, ali kamniško, zasavsko, če treba odgovoriti na to vprašanje, potem je odgovor jasen, da znotraj osrednje slovenske, kjer bo imela večino Ljubljana, pravzaprav kot odličevalci nimamo kaj dosti iskati. Ne? Sej vse stvari se ne sprejemajo s preglasovanjem, pa vendar. Preglasovanje je način delovanja parlamenta in tam seveda večina ima tisto največji glas in največjo moč. Ne? Tako da, vkolikor nismo znotraj osrednje slovenske regije, potem smo v neki drugi regiji. Ne? Kaj pa zdaj? Ne? Zagotovo je potem spet boljše, da je ta pokrajina toliko številčna, da pravzaprav ni samo strošek, ampak da lahko pokriva čim širši spekter dejavnosti. In če temu tako, potem je lahko tudi zraven nekaj Zasavja. Že do sedaj, če gledamo preteklost, zadnja desetletja, smo se vedno spraševali, kaj pa Litija dela pri Kamniku pa pri Domžalah. Ne? Vedno je bila kot neki privesek. Ko se je
formirala statistična regija, je bila Litija recimo ena od zadnjih podpisnic v Ljubljani, da je pristopila zraven. Tudi oni so podobno mislili. No, ampak če vprašaš Litijane, ali so Zasavci, ne, in odgovorijo, ne, to pa mi nismo, ne, to so pa tam v Trbovljah, v Zagorju in v Hrastniku. Ne. Tako da je vprašanje, če povežem malo s tistem, kar je rekel Brane, športom. Recimo mi dva s Petrom, oba dva sva delala pri nogometu, jaz zase vem, da sem, lahko govorim v pretekliku, medtem ko za Petra ne vem natančno, če še je toliko aktiven. No, moram reči, da so bili tudi Zasavci, Litija, pa Zagorje, pa Trbovlje, ne, znotraj teh naših lih. Tako da na tem področju smo našli neki skupen interes. Ne. Kje ne bi bil sedež? Jaz mislim, da ne bi bil sedež pravzaprav tam, kjer nekje na sredini in pa v nekem takšnem mestu, kjer je tudi dostopnost najbolj primerna za vse prebivalce in prebivalke pokrajine. Nasploh pa mislim, da pravzaprav kakšne druge variante nimamo. Ne? Govoriti o Gorenjski je težko, geografsko pravzaprav to bi bila Gorenjska, ne? Če malce grem spet nazaj na karte našega rojaka Ivana Selana iz Suhadol, on je risal Gorenjsko vse, kar je bilo severno od Save. To se pravi, bi že Črnuče, pa Trzin in tako naprej, vse to Gorenjska. Če danes pomislite na to, ne, da bi bila to Gorenjska, bi rekla se, ta se pa verjetno malce zabava, se na misle povsem resno. Ko sem še hodil na naše sestanke Gorenjskega LDS-a, ne, takrat nikoli nisem smel reči, da sem Gorenjca, ne, ker so me tako čudno gledali, ne, da sem takoj vedel, da nisem iz Gorenjske, čeprav geografsko ja, pa vendar iz tega sociološkega aspekta pa ne. Ne na zadnje že drugače govorimo, imamo neko drugačno kulturo v Ljubljanski kotlini, tako da je zagotovo od teh slabih variant še najboljša ta Kamniško-Zasavska. Zdaj sem se spomnil, da sem dva dni nazaj govoril z enim kolegom, ki dela v eni od vladajočih strank in mi je razložil, odkje ime in pa kako so potem do sedeža prišli pokrajine. Ne? Kamniško-Zasavska je zato, da se Kamniku da nek svoj kolač, Zasavju nek svoj kolač, ne? Domžale dajo pa sedež, ne? Bojo imele pa sedež, ne? In bojo vsi te zadovoljni. To sam kaže na način, kako oni razmišljajo in upravičen strah vaju dveh, ne, da pokrajine so samo zato, ker si jih politika želi, ker nekateri želijo, ne vem, biti pa zdaj predsedniki pokrajine ali po pokrajinskem svetu sedeti. Ne. Če že tako razmišljaš, aha, bomo dali tak ime, ono bomo dali sedeš in zdaj smo mi zmagali. Ne. Bistvo pokrajin je in to tudi profesori na fakulteti učijo, vsaj pa temu predmetu je to, da ponud, se pravi, čim večjo kvaliteto življenja v na nekem območju. Ne? In da občine iz nek prek, pač najdejo nek svoj interes, na katerih področjih bojo to kvaliteto poskušale dvigovati. Povezovanje, dialog, sodelovanje. Da se pa to, kaj prej Stane rekel, ne, na Češkem, mala, srednja pa velika, seveda, da se da to narediti. Ne? Dejstvo je, da lahko Kamnik več nekih državnih nalog prevzame, kot jih lahko komenda. Ne? Ampak država se je odločila, da tretira vse občine na enak način in zato mora pa zdaj na tem nivoju vmes pa pokrajine ustanoviti. Pokrajine, tako kot se je rekel, so realnost, a bojo 1.1.2009 zbrali dvotretinsko večino, bomo videli, lahko se zgodi, da bo kakšen na službeni poti, pa bo kakšen glas manjkal, ampak tako, kot smo pa vsi rekli, fajn pa je, da se pogovarjajo o tem, da se diskutira in vse vemo, kako je bilo z občino. Ne? Prav so rekli, nad 5000 prebivalcev, pa so pa kar malo mi žal, pa je šlo pod 5000 prebivalcev. Tako da jaz upam, da se pri pokrajinah, to bo pa Stane povedal, ker je malo pravnika, da se kaj tazga ne bo zgodilo, oziroma da ta zakonodaja, ki je zdaj v državnem zboru, ne omogoča tega, da bi se še nad kakšna pokrajina, nad 14. ustanovila. Ne, da bi bil izvan pa vseeno. Ne. Jaz mislim, da ta političen kompromis je bil dosežen v partnerstvu. Ne. To je dejstvo.
Jaz sem že prej omenil Cirila Ribičiča, za katerega vemo, iz katere stranke prihaja. Tudi če pozorno poslušaš nekatere politike v državnem zboru, za primer, mislim, da Kontič iz Velenja pokriva pri SD na to področje in on pravi tako, ne, sicer je lahko manj pokrajen, ampak ta Velenjska, ne, Zgornjosavinjska, Saleška, ta pa mora biti, ne. In če povem še malo za nazaj, zgodbe, za katere smo tudi mi v LDS nekako krivi, če lahko tako rečem, ne. Na koncu Ropeve vladavine, tisto zadnjo poletje pred volitvami, je bil v državni zbor posredovan zakon o spremembi zakona o statističnih regijah. No in takrat ne bi tistim obstoječim 12, ne, bile dodane dve. Ni treba spraševati, katera je bila ta prva, ne, ta prva je bila ta, o kateri sem govoril, ne, Savinjsko-Šaleška. Zakaj tudi težko odgovoriti, ne? Na eni strani poznamo govorca dr. Lahovnika iz tega konca, pa prisnega Ljubljančana Cvikla, prav tako doma iz Velenja. Ne? Tako da tukaj na to vprašanje ni težko odgovoriti. Druga statistična regija je pa bila predvidena pravzaprav Ptujska regija ali pa Spodne Dravska. Ne? Fenomen Ptuja in pa prejšnje občine je bila ta, je bil ta, da se je občina Ptuj razdelila na 15 občin. No in seveda, zdaj bi želeli pravzaprav te občine združiti, a ne, znova v novo pokrajino. Na ta način pravzaprav je bila takrat namera za 14 statističnih regij. No in če danes pogledamo to sliko, ne, je to samo preslikava statističnih regij na pokrajine. To, kar so politiki vse skozi govorili, do tega ne bo nikoli prišlo. Pokrajine bo je čist nekaj drugega. Ne? Seveda so bili spet, ali pa smo bili spet politiki, tudi v LDS smo zagovarjali pokrajine za najmanj 100 000 prebivalcev, pa so rekli Korošci, to ne gre, mi smo zgodovinska regija, ampak tista Koroška, ne, že zdavnaj ni več, tista je bila v začetku prejšnjega stoletja, ki je bila velika Koroška, ker je bilo Slovencev veliko tudi na avstrijskem Koroškem, ne, te Koroške ni več, pa vendar, ta zgodovinska regija je ostala, ne, in naprej, če gremo, ne, Prekmurci so isto rekli, Slovenija brez Prekmurja pravzaprav ni Slovenija, in če tako nadaljuješ, pride spet na število, o katerem govorimo. Gospod, kar izvolite, ja. Jaz sem hotel sam to reči, ne. Dejstvo je, ne, zdaj, ta Kamniško-Zasavska, ki se nam najbolj svita in se nam predstavlja kot realnost, ne. Mogoče bi bilo se vprašati, kako bo to delovala, ne? Kako bo pravno delovala taka regija. Ne? In jaz mislim, če se zdaj v tem začnemo pogovarjati, da bomo videli, da bo tle kar dosti težav nastala. Ne? Jaz bi se navezala na vas, gospod Stane, ki ste omenili že gospoda Bojana Kontiča iz SD-ja, poslanca. Ta je namreč dejal, da je prisotna bojazen, da bi se lahko volilne enote oblikovale tako, da bi bile pisane na kožo vladnim strankam. Kako komentirate to izjavo? Ja, ne poznam stranke, ki ne bi skozi volilne okraje poskušala zmagovati. Res pa je, da so vladne koalicije enkrat ene, enkrat druge. In če delaš to seveda na sedanje stanje, pomeni, da če 4 leta, ko se oblast zamenja, ko so druge stranke v koaliciji, da ti delaš na dolgi rok sebi v škodo. Tega razuma praviloma ni bilo nikoli v politiki v Sloveniji do sedaj, tej kratki zgodovini, ne vem koliko. Če samo za primer vzamem nasprotovanje strank desnice, od desne sredine pa vse do skrajne desnice, o tem, da niso dopustile spremembe ustave na tem področju. Ne? Ko so prišle pa na oblast, so pa kar naenkrat spremenile prav ta isto ustavo. Ne? Tako da bi moral biti prevladovati podoben razum, kot je recimo prevladoval razum pri spremembi poslovnika državnega zbora, kjer se je precej stvari uredilo tako, da lahko ta organ kvalitetno funkcionira. In jaz mislim, da zdaj že imamo toliko te naše mlade zgodovine, da bomo tudi pri teh območjih gledali za naprej. Ker je pač tako, da si na oblasti določeno obdobje, potem so pa drugi, da se te stvari menjajo. No, jaz se iz to izjavo, ki ste vi prej omenili gospoda Kontiča, absolutno strinjam. Ne?
samo pa tudi to, kar je Stane zdaj povedal, dokler tako mišljenje obstaja, ne, pa dokler je politična zavest naših politikov taka, ne, da si bodo prikrojevali zakone pa predpise v korist vladajočima, ne, tok časa mi ne rabimo pokraj delati. Ne. Takrat, ko se bo ta zavest tok dvignila, da bo nekje na takem nivoju dosežen soglasje, ki je Stane omenil pri poslovniku državnega zbora, takrat pa jaz predlagam, da se ta zakon napiše, ne, in se tudi potrdi. Tok časa pa mislim, da bomo te naši Sloveniji več kode s tem naredili, kot pa koristi. Ja, lahko bi... Zanimivo bi bilo slišati zdaj gospod Kontiča, ne, ne bi to izjavil. Ja. Ja, gospoda Kontiča, ne, na to temo. Po ene strani partnerstvo in s tem tudi SD podpira ustanovitev pokrajine in vseh teh pet zakonov, kakih je, ki mora biti sprejeti, da s 1.1.2009 pokrajine štartajo, po drugi strani ga je pa že strah, ne, tega, da mu bojo prikrojili volilne te enote, oziroma ne vem, kako se bo točno imenalo, kraje znotraj pokrajin za pokrajinske svete, mislim, ne, da on to. Jaz osebno s tem nimam velikih problemov, zato ker, vete, ljudi se ne da voditi. Lahko jih, tako kaj je Stane rekel, na kratek rok vodiš, na dolg jih pa ne moreš voditi. In, zdaj, če gremo gledati stanje duha pa podporo vladajoče koalicije tam, v tistih volilnih enotah ali pa še ožje v okrajih, kjer so absolutno zmagali, ne, pejte zdaj ja meriti procente, pa boste videli, da jim drastično padajo in jih dobiva neka druga politična opcija. Tako da se ukvarjati s takimi stvarmi, ne, to je samo še en dokaz, no, da mogoče, da me bosta kolega prepričala, da bi bilo bolj, če 1.1.2009 ne bi imeli pokrajin, ker gre se politika ukvarja s tem, kako bo se delalo politiko v pokrajinah, kako se bojo politiki razdelili funkcije in imeli neke rezervne sedeže, dokler ne bojo spet prišli v državni zbor. Ne. S takimi izjavami se to samo še potrjuje. Še enkrat bom rekel, ne, strokovnjaki trdijo, da imajo pokrajine mnogo, mnogo dobrih stvari, pozitivnih stvari za ljudi in to je bilo tisto, in bi mogel biti tudi za državni zbor glavno vodilo pri ustanavljanju pokrajin, ne pa ta izjava, da si bo nekdo prikrojil volilne okraje samo zato, da bo zmagal volitve. Ne. Če se lahko navežem, mislim, da je bila tudi ena dama po imenu Irgl med tistimi, ki je na sprotni strani opoziciji nekako navrgla. Vi ste pa mislili že na oblikovanje volilnih okrajev, ne? Že kalkulirate. Ne? Ampak jaz mislim, da če je ta stvar v zraku, potem se bodo lahko dogovorili brez preglasovanja. Ne? Če jim to ne uspe, potem niso nič naredili. Dejstvo pa je, da manjka eden od bistvenih zakonov, ne samo ta o teritorijalnem okviru, ampak o tem, kaj pravzaprav bodo naloge pokrajin. To naj bi vseboval tako imenovani tehnični zakon. Zakaj tehnični? Zaradi tega, ker tudi vladna koalicija še ne ve, kaj pravzaprav bodo naloge pokrajin. Če bi to vedela, ne, potem bi lahko to ugradila v enega od zakonov, če ne drugače kot prilogo tega zakona, pa če bi jim še malo pomagal, ne, kot bi naredil moj profesor dr. Trpin, bi rekel, ne, v tem osnovnem zakonu, to pa bo določila vlada za uredbo. Določiš osnovno področje, ne, potem naprej konkretno za stvar, ki se lahko tudi spreminja, pa imaš vladno uredbo. No, to bi seveda bilo morda malce preveč za naše stanje duha in pa za našo demokracijo, ampak govoril sem o tej tehnični varianti. Tako, ko pa nimamo pravzaprav še preostalih dveh zakonov, ki imamo samo tri, ne, je pa vprašanje pravzaprav, o čem glasovati, ko pravzaprav še nimaš končnega izdelka pred sabo. Jaz bi še to dodal, posebno, ki kolega prej povedal, ki je ne bi bilo že doseženo soglasje za sprejem tega zakona, to se pravi že dosežena dvotretinska večina v okviru nega partnerstva, ki je bilo včasih zelo popularno v Sloveniji.
jaz upam, no, da bo, da do tega ne bo prišlo, ne. Da pač, da bo vsaj ta stranka, kateri gospod Kontič, ki to imenu pripada, da se bo premislila, ne. Kolikor se pa ne bo, potem je pa to za nas, ne, ta prava opozicija dosti jasen znak, kaj se nam bo zgodilo naslednje leto na volitvah, ne. Ker verjetno ta dogovor za to dvotretinsko večino bo zavrstican še kaj drugega vsebov, ne samo pokrajine. Ne. In, čudi me, ne, da se potem nekdo od te razširjene koalicije potem že boji, kako ga bodo okrog prinesli, ali to načelna drža ali ni, jaz ne vem. Jaz glede na to stranko, ki hoče biti načelna ali pa je računa, da se bo premislila, ne, in da tega zakona ne bo podprla in da bo to prineslo na kasnejše obdobje. Potem gremo naprej. Očitne so velike razlike med pokrajinami. Če tu pogledamo osrednjo slovensko pokrajino, ki šteje nekje 500 tisoč prebivalcev, najmanjša naj bi bila zasavska pokrajina s slabimi 45.600 prebivalcev. Če gledamo tudi iz ekonomskega vidika, je zopet najmočnejša osrednja slovenska pokrajina, najšibkejše tukaj Prekmurje, bomo dobili šibkejše in močnejše pokrajine. Prav gotovo bo do tega prišlo. In jaz mislim, da bo ta neenakomeren razvoj Slovenije še vedno neenakomeren, samo drugače bo razporejena. Ne. Kajšnih več sprememb pa ne pričakujem. Seveda, marsikdo bo napredoval, pa bo kaj več imel od tega, nekateri pa bojim se, da ne bodo. Zdaj, jaz mislim, da ta zasavska, ne, pokrajina je še iz kakšnega meseca nazaj, zdaj to kamniško zasavska, ne, tako da prej pa res zasavska bila v enem kompromisu obsegala 45.000 prebivalcev, Kamnik, Mengeš, Komenda, pa smo bili del osrednje Ljubljanske in center v Ljubljani. Zdaj so to malo spremenili, ravno zaradi teh, tudi zaradi teh razlogov, ki ste jih vi povedali. Bo pa še vedno ta razlika, ki je kolega povedal, med tistimi bolj bogatimi, premožnimi pokrajinami in tistimi, ki ne bojo imeli vseh teh ugodnosti, ki jih bomo mogoče mi, ki smo bližji centru Ljubljane, uživali. Ampak ta vlada je sprejela tudi zakon o financiranju občin, pa je sprejela tudi neke druge ukrepe, ki naj bi to enakomerno porazdelili. Ne. Imeli smo sistem, kateremu smo talali toliko, kar smo za vsakega mislili, da mu pripada, in ta sistem financiranja občin, kljub temu, da je občina Kamnik dobila 200 milijonov več, ni stimulativen za občino, da bi se še s čem drugim ukvarjala, razen s tem, da gradi varovana stanovanja, ne, ker glavarina, ki ti prinese, to se bo zelo grdo slišalo, ampak glavarina, ne, se pravi, koliko imaš prebivalcev, toliko boš dobil nekih sredstev, je najboljš imeti starejšo populacijo, ne? Ne mlade populacije, ki prinese za sabo vrtec, šole, neko športno infrastrukturo, kulturo, imajo neke zahteve dodatne. Tako da jaz upam, no, če se bo oblast zamenjala, da se bo tudi samo financiranje občin, ker nekaj podobnega se bo po vsej verjetnosti financirala tudi pokrajina, ne, se to dokaj zrcalno prenašajo na višji uredil, tako da bojo občine, tiste občine, ki vlagajo v gospodarstvo, ki spodbujajo gospodarstvo, ker ne vem, imajo pritisk priseljevanja, zaradi tega tudi nagrajene, ne, ne kaznovane na nek način. Občina Komenda bo imela eno največjih con, dobro urejenih, zdaj kakšno veliko korist, ne, za budžet, to se stane povedal, jo ne vidim, ne. Občina Kamnik je najbolj zaželena občina glede priseljevanja, ne, pa ga dorečeno to dviguje stroške predšolske vzgoje, pa še česa drugega, ne. To pa je tist problem, ki ga je pa ta vlada na nek način s tem financiranjem naredila. Glede pokrajin pa ne vem, pustimo se presenetati, 1.1.2009, kar bo, vsekakor se bojo vseh teh pet zakonov, tudi če bojo sprejeti, spreminjalo. Ne? In ti zakon, ki si ga ti omenil, ta tehnični zakon, se pravi, gre, če se ne motim, za prenos
s katerim bo določil naloge, ne? Ja, bo spremenil, bo treba spremeniti še neke druge zakone, ne, pol te področne. Preden se bo to vse spremenilo, ne, težko verjamem, da bo prvi mandat, da bo pokrajine sploh lahko funkcionirale tako, kot je treba. Da se malce navežem, ker prihajam iz enega od ministrstva. Ne. Na Agenciji za okolje, tako kot vsi ostali državni organi, smo v avgustu delali proračune za 2008 in 2009. Ne. Že prej, že mislim, da v juniju je bilo potrebno povedati, katere naloge, ne, naj bi ministrstvo preneslo na pokrajine. Ne. No, v avgustu pa seveda je bilo potrebno tudi planirati tako, se pravi finančna sredstva. No in seveda začeli smo tako, kot je bilo navodilo, ne, da gre določeno področje za primer urejanje voda, ne, na pokrajine, no in seveda smo šli mi za primer s Kamniško Bistrico, s Pšato in tako naprej, ne. In seveda smo vedeli, koliko je zaposlenih, kakšni to so stroški za plač in tako naprej, vse te stvari tako pripravili, kot je bilo navodilo. No, čez en teden so rekli, vi ste šli preveč široko, morate vzeti samo, recimo, en pritok bo vzela Kamniške Bistrice, ne, ali pa Pšate, potok Reko, ne, za tistega smo mislili, ne, seveda, če pa za tiste misliš, je pa to povsem drugače, ne, in pri tem seveda govorim o tem tehničnem zakonu, ne. Mi pravzaprav smo že in v državnem zboru je že proračun, ki za leto 2009 opredeljuje finance za pokrajine. Vendar, finance, recimo, da opredeljuje, nalog pa ni. Če bi imeli naloge, potem ne bi bil tehničnega zakona, bi imeli tisti predhoden zakon, kjer bi vse to pisali. Ne? Glede velikosti pokrajin, ne pa povem, da se spominjam neke izjave iz obiske iz Koroške, ko vprašajo ministra Žagarja, pa kaj pravzaprav konkretno ne bi pa te pokrajine Koroški doprinesle. Ne? Pa je povedal, pa razvoj, pa hitrejši razvoj, pa še enkrat hitrejši razvoj, pa tako naprej. Pa se rekel, pa dajte povedati kaj konkretnega. No je rekel, bo boljše cestno omrežje. Dobro, samo zaradi cest pa verjetno ne potrebujemo pokrajine. Ne? Je pa tudi res, na drugi strani, če združuješ tri reveže, ne, iz nekega Zasavja, ki res niso bogate občine, dobiš enega bogatega verjetno. Jaz mislim, da ne. Ti so še vedno reveži, ne, ampak združeni reveži. No, če to prenesem, da je na našo Kamniško Zasavsko, ne, se ne vem, kako regijo, kako ostali mislite. Jaz mislim, da bo ta regija, če v enkrat zaživela, imela dva dela. Ne. Eden bo Kamniški, en bo pa Zasavski. Zdaj, kdo je revež, kdo je bogat, tle jaz ta trenutek ne vem, ampak mislim pa, da obstaja razlika. In tudi tle za nas to nekaj pomeni. A ne? Kar se tiče vaše vprašanje, tudi prej na začetku, mnenja o tej Kamniško-Zasavski regiji, mene, jaz sem zadovoljen, da bomo skupaj tiste občine, ki smo zdaj tle, pa še kakšna, ki že poskušamo sodelovati na kakšnih projektih, pa nam ni uspel, ampak ne vem pa, kakšno bo sodelovanje pa s temi občinami Zasavja, a ne? Pa ne mi oni uprostijo, ampak jaz mislim, da ne bo dobro. Ne. Tudi smiselno ne bo. Ne. Bo pa to, kot je Stane prej omenil, najmanj slaba rešitev. Ne. In jaz sem še kar naprej skeptik. No. Brat, kaj le več povedal, pa bolj optimističen ga v regijah, pa ne najdem preveč razlogov za to. Ne. Kolega ima bolj, mogoče bolj vizionarsko na to gleda, pa ima prav, ne. Ampak takrat, ko bojo te pokrajine lahko zaživele, tako, ko so se na strokovnjaki zamislili, mislim, da bodo te sadove uživali naši vnuki, ali pa otroci pa še težko, ne. Tako da bo že kar velik časa preteklo, da bo to zaživelo, koliko kar je treba. Sam še to, no. Zdaj, v dobi virtualnih svetov, ne, kjer je šlo na internet in postaneš član, ne, kako se mu reče, tistemu svetu, kjer imaš nota čisto vse, kupaš hišo, hodaš v službo, celo zaslužijo nekateri lahko nekaj denarja noter, ne, bi si lahko ta vlada, ne, pa takmu projektu velikmu, prvošla neko simulacijo. Ne mislim zdaj, da virtualno pokrajino naredi, ampak na nek način pa celo ja. Rečemo, vzamemo Kamniško-Zasavsko, vse občine, ne? Migracija ljudi, kam se vozijo, v službo.
kjer občine med svoj so soodvisne. Promet se ve, kjer smo soodvisne. Ne? Če zdaj izuzamem komendo, rečem Kamnik, Mengeš, ne vem, Domžale, če gremo komende iz te stvari, mi za Savjem gor, po pravici povedano, prometno nismo odvisni. Ne? Imajo bolnico gor, ne? Samo naši ljudje hodijo v Ljubljano v bolnico. Ne, ne greš ti v Zasavje v bolnico. Dobro, se najdem tudi kakšen, ki gre, ampak večinoma ne. Ne? Tako da, jaz bi celo rekel, da imaš prav. Ne? Neke dve enoti bo staratale znotraj pokrajine, ker pa, če se ne motam, zakonodaja dovoljuje, da se določene službe, ne vem, gospodarske ali pa ne gospodarske te javne službe, naredijo ali za celotno območje pokrajine ali pa samo za del pokrajine. In že tukaj je ta stroka ali pa vlada pokazala na to, da pričakuje, da se bo znotraj neke pokrajine naredila grupacija nekih občin, ki bojo imeli nek skupen interes in bojo pelale neko politiko samostojno. No? In tam v pokrajinskem svetu se jaz ne predstavljam, da bojo, sicer boš po strankarski liniji šel noter ali pa kot neodvisne liste, ampak potem bojo pa svetniki, ne vem, Kamnika, Komende, Mengša pa Domžala, ne, probali si neko koalicijo narediti pa preglasovati Zasavje, a ne. Se pravi, Zasavje se lahko ti zgodi, ker smo se mi bolj z Ljubljano, ne. Če bi šli v Ljubljansko pokrajino, bi Ljubljana imela v pokrajinskem svetu s svojimi svetniki različnih političnih strank, a ne, veliko večino. Mislim, da nas bi preglasval, kadarkoli bi hotel vse ostale občine. Ne? In bi mi stokali in jokali in se pritožvala. Ne? Nekaj se lahko zgodi, nekaj podobnega se lahko zgodi recimo za Zasavju. Ampak, ne vem, z dialogom, s porazumevanjem, z nekim odnosom se lahko marsikaj reši. No, tle je zelo naš kolega, domžalski župan Toni Dragar je zelo lepo enkrat povedal, ne, rekel, koliko domžalčanov, ne, pa je pa že bilo v Trbovljah, ne. Prav, polovico jih sigurno še ni bilo, ne. In ta polovica danes, če ga tja pošleš, bo mogel smerokaze iskati, pa zemljevidu iskati poti, da bo tja prišel, ne. Ampak, to je dejstvo, ne, ampak očitno se bomo s tem sprijazniti, če bo do tega prišlo, ne. In potem bo to postalo, kar smo se prej pogovarjali, ne. In tle noce bomo iskali, notar sami sebe, hoteli bomo čim boljš funkcionirati, potem bomo pa mogoče enkrat kasneje ugotovili spet, da je treba to spremeniti, pa bomo se kaj spet spomnili. Torej, kako zaščititi šibkejše pokrajine? Ali bo to prineslo dodatne finančno breme za nas davkoplačevalce? Breme je že pravzaprav to, da se pokrajina ustanovi. Weber bi rekel, da brez, da birokracija dela birokracijo, pa zaenkrat še ni vatlo, ki bi to ustavila. Ne? Tega v znanosti še ne poznajo. Ne? To, da, kar je pogosto slišati, ne? Samo zaradi pokrajin, da bo pa pospešen določen razvoj, to pa jaz ne verjam. Ne? To mi lahko prodajajo politiki, tega praviloma ne prodajajo ekonomisti. Moj odgovor na vaše vprašanje je prav gotovo ne, pokrajine. Mi se samo za primer vzemo Prekmurja, ne, ki je ta del Slovenije danes velja za najrevnejšega. Ne. Če gremo pa tja, pa vidimo, da je zelo bogato. Tam imamo ogromno, ogromno možnosti razvoja, posebno na področju kmetijstva, živinoreje in mislim, da tega dela Slovenije pokrajine ne bodo nikoli mogli dvigati, tega bo samo en organiziran pristop organizacije gospodarstva na tem področju in seveda njihovo vključevanje tudi v širšo skupnost Evropo, v kateri smo že nekaj časa. Pokrajine tam rešitve ljudem prav gotovo ne bodo prinesle. Koliko je Stane rekel, ekonomisti, pa bom rekel menedžeri, to oni ga bodo prinesli, samo spet, vendar pa z neko državno politiko, ki bo to podprla. Ne? Ma, jaz mislim, da če bi res pokrajine vzeli zaradi tega združevanja moči, da lahko premaknemo, lahko tudi v Prekmurju in uspe. To je moj oseben mnenje.
Jaz sem prepričan že to zdaj, ne, da občina je že zdaj toliko omejena s temi diktati države, ki ti določa, kaj moraš delati, kako moraš delati in potem ali ti da sredstva ali ti pa ne da za to, ne, da je zelo malo manevrskega prostora ostane, kaj velzga delati. Tudi dva sta toliko časa že zraven lokalnih oblasti oziroma vsaj v lokalni politiki, da veste, koliko imaš v proračunu že nekih zakonom določenih odhodkov, katere ne moreš spreminjati. Ne. In, jaz res te pokrajine vidim iz tega vidika seveda pod pogojem, ne, tega bistvenega zakona, kjer naloge bojo pokrajine upravljale, pa kjer finance bo država prenesla na pokrajine. Ne. Brez tega, ne, pa je pokrajine nesmiselno ustanavljati, ne, da se to ne bo vedel. Če bojo pa zelo iskreno se šlo, da se bojo naloge prenesle na pokrajine, se je v zakonodaji premalo časa, da bi vse naštel, kjere so. Pa potem tudi sredstva iz državnega budžeta prenese na pokrajinski budžet, pa mislim, da se lahko neke stvari premaknejo. Stanemo polno enih profesorjev. En profesor prav tudi, ne, da je, se pravi, da se mora oblast čim bolj približati ljudem, ne, in odločitve mora biti sprejete na čim nižjih nivojih, ne, se pravi, čim bližje ljudem, ne. Zdaj, pokrajina že ena stopnička nižji k temu, da se še bolj približamo ljudem. Ampak se pravim, jaz mogoče res malo naivno razmišljam, pa gledam to bolj iz tega pozitivnega vidika, zato ker vidim, koliko enih možnosti ima ta del, naš, tele bazen, Kamnik, Domžale, Komenda, Mengeš, Lukovce, Trzin, Moravče. Jaz vidim tukaj en tak potencial velik, da če se lahko s te občine med sabo zmenile za par projektov, mi ne bi rabili pokrajin, promet, če se lahko zmenili, stanovanska politika, se pravi neprofitnih stanovanj, pa še, ne vem, turizem, pa pospeševanje gospodarstva, ne. Pa nam bi šlo čisto dobro, ne, če se bi znal usest pa zmeniti, ali pa če bi imel neke vzvode, da bi se lahko pogovarjali. Tako se pa še okoli ene vode ne moramo zmeniti. Ne. Da se kar na vas konkretno navežem, glavni namen ustanavljanja pokrajin je decentralizacija oblasti. Nekateri župani pa pri tem izražajo bojazen pred povečanjem birokracije. Se bo birokracija povečala, bo to prineslo nova delovna mesta? Kaj vi mislite? Ja, kaj je centralizacija in kaj je decentralizacija, okrog tega sem v svoji stranki skoraj si vedno predvsem, bom rekel, razboljil pogovor. Namreč, Korosci so mislili, več ko je pokrajin, večja je decentralizacija. Ko poveš na primeru velikega števila občin, tam okrog 200, je končna ugotovitev, več ko je občin, bolj centralizirana država, ker posamezni elementi te države seveda imajo, če jih je več, toliko manj možnosti vpliva na centralno oblast. Zdaj enako lahko rečemo, tisto, kar sem na začetku povedal, glede Korošcev, ne, velja ravno nasprotno, ne, da več, ko je pokrajin, seveda, bolj je spet država centralizirana. In država pravzaprav, državo je treba razumeti, ne, zdaj, če gledamo od velikih brata navzdol, da manj, več, ko je pokrajin, lažje je vladati. Če bi imeli tri pokrajine, recimo tri velike zgodovinske, Kranjska, Štajerska pa Primorska, potem bi bile te tri velike oblasti, bi imele veliko oblasti napram centralni oblasti in seveda take moči, pa pravzaprav centralna oblast nikoli ni imela rada. Ne? Tako da iz tega momenta seveda je tudi nekako pravičljivo, politično, zakaj takšno število. Ne, ko govorimo o centralizaciji in decentralizaciji. Glede same birokracije, pa jaz mislim, da bo približno tako, kot je bilo, ko smo v letu 94 sprejeli zakonodajo s področja lokalne samoprave, ko se je ločila bivša komunalna občina, ki je imela državno funkcijo, pa samopravno funkcijo, ne, smo šli recimo v Kamniku, na, iz 70 na polovico, ne,
Tisto, kar je bilo lokalne samouprave, so šli sedeti na levo stran, tisti, ki so bili pa državna uprava, pa na desno stran, za primer, ne? Ali pa po nadstropjih. No, seveda, kje se najprej začeli? V glavni pisarni, v vložišču. Ne? A zdaj bojo pa ti tudi spremljali pošto v upravne enote ali pa tudi od občine. No in je, prej je bilo vložišče samo na eni strani, ko si prišel v Kamniku na občini, je bilo samo na desni strani, zdaj imate na desni strani je za upravne enoto, na levi strani imaš za občino. Prej sta delali v tej glavni pisarni dve delovke, zdaj pa dela na upravni enoti delajo tri, na občini pa verjetno najmanj ena, če ne tudi dve. Ne? S tem primerom seveda sem povedal, kako je pričakovati tudi na pokrajini. Birokracije ne bo manj, ne? To zagotovo ne. In pa če bi bili res idealisti, ne? Da bo ostalo enako število, ker bodo naloge pravzaprav v tej državi ostale enake, ne? Jih ne bo več zaradi pokrajin. Je pa res, da vse tisto, kar bo pa na novo, ne, to pa so neki pokrajinski sveti, pa neki glavari pokrajinski, bojo pa tudi rabili, ne, glavar bo rabil gotovo tajništvo, bo rabil svoj kabinet, ki ga bo nekako suportiral, pokrajinski svet bo imel svetnice in svetnike, ne, ki bodo dobivali sejnino in tako naprej pa smo pri številkah, ki so lahko nemajhne. Ne. Dolgo nazaj sem bral neko kolumno, ki je pisal magister Drobnič iz NSI-ja, ki je eden tistih, ki ni zagovornik pokrajine, ne, tudi zaradi stroškov. In on je v tej kolumni našteval, kaj pravzaprav v zdravstvu bi lahko kupili za tisti denar, ki ga bomo porabili za te pokrajine. Moj odgovor na vaše vprašanje je absolutno, bo država dražja, administracije bo več. Kar se pa tiče centralizacije, ni tako pomembno, bo en center ali jih bo več. Ne? Jaz sem pristaš centralizacije, da je v Sloveniji en center, da je da dosti učinkovit, pa da opravi svoje naloge. Ne? Da ne dela zaradi sebe, zaradi samega sebe, ampak da dela za državo. In če bi ta en center lahko dobro delal, bi lahko naredil veliko koristnega za državo. Tista Stanatova od Drobniču, koliko bi lahko v zdravstvo vložili, ne? Tudi če bi polovico manj patrij kupil, ne? Bi lahko imeli mogoče brezplačno predšolsko varstvo v Sloveniji, ali pa če bi šli samo na 1% BDP-ja za vojsko, ne? Bi lahko tudi marsikaj naredili. To so zmed te populistične, ki je imel možnost dokazati kot minister, pa je dokazoval, ne, ki je ukinil neke socialne pravice, pa prirejal registre. Glede birokracije, jaz si pa pokrajin si ne predstavljam, če bo obveljala ta model, ki ga Virant zagovarja, dvotirnega sistema, da obdržimo upravne enote, se pravi neke upravne okraje, in imamo pokrajine in potem imamo še občine. Ne? Pokrajina je smiselna samo v tem primeru, če gre tako kot minister Žagar predlaga in pa neka stroka tudi, a ne, večina stroke, saj mislim, no, da enostavno pokrajine prevzamejo tudi delo upravnih enot. Celo geodetsko službo, pa še kakšno službo bi mogli dati pod pokrajine, ampak in istočasno vzamejo tudi vse te ljudi pod sabo, ne? In mogoče celo nekatere iz ministrstv, ne? In nekatere iz občin. Seveda se zato bomo samo mogoče, ne bomo zmanjšali birokracije, ampak ne bo pa preobsežna, če bomo pa mišli zdaj pokrajino ustanavljati, obdržali upravno enoto, ne? Pa imeli še občino, ne? Potem je pa to tak strošek, da je pa res potreben premislek o tem, sploh je to pokrajine. In oni so naredili še za mene nekaj, kar je spet daje vama dvema, ne vem, plus, da bi mogoče bilo treba premisliti o pokrajinah. Do 2011 se bojo zdaj odločali, a narediti dvotiren sistem ali enotiren. Se pravi, do 2011 bojo upravne enote normalno funkcionirale, če se ne motam, a ne, pokrajina bo funkcionirala pa še občina, ne, zato, ker se ne morejo fantje med sabo zmeniti, ne, ker nekako jim ne gre skupaj neke stvari. Centralizacija, ne, je pa za mene, dobro, ta Stanatov point o treh močnih regijah, tega bi se vsak, v narekovajih, pameten predsednik vlade ustrašil, ne.
ker imaš tri močne opozicije, sploh ne rabiš v državnem zboru opozicijo. Ampak centralizacija je za mene to, da država enostavno del nalog in pa financ da ali pokrajinam ali pa občinam, da to ureja. Če lahko malo glede upravnih okrajev, ne, pa spet enega od profesor, ne zaradi tega, ker bi hotel skozi citirati, dr. Brzovšek, ne, ko smo se pogovarjali o letu 94 in o poskusu, da se naredi upravni okraji, ne, ko so se ukinjali komunalne občine, ki so združevali oba dva momenta, državnega in pa samoupravnega, ne, je bil poizkus, da naredimo upravne okraje. Da je teh recimo 10 pa malo več v Sloveniji, ne, in takrat ta poizkus ni uspel tudi ne zaradi Kamnika in Domžal. To v znanosti tudi citirajo, ampak ne zaradi Kamnika in Domžal, v Sloveniji je veliko takšnih mest, ne, in takšnih prijateljskih mest, ne, ki se nad sabo pravzaprav težko sporozumevajo in rabijo nekoga, ki jih na tak ali drugačen način usmerja, pa morda celo včasih primora k temu, da sedejo za skupno mizo, pa da kakšno rečejo. Ne. Jaz mislim, da imaš povsem prav, Brane, da če upravnih enot ni znotraj pokrajen z vsem ljudstvom, da smo naredili bolj malo. In da je potem bolj Petrova solucija, ne, da počakamo, pa še enkrat počakamo, da se najprej to zmenimo. Ne. Brez tega pravzaprav pokrajen ne sme biti. To je eno, drugo pa tisto, kar sem že začenil, ne, pred prejšnjih odgovorih, da ministrstvo bi moralo vse tisto, kar je stvar, ki zadeva širše prebivalstvo, državljank in državljanov, spustiti iz Ljubljane in vključiti v pokrajine. Vse tega nekaj z nekaterih področji že je, vendar mi ne rabimo nekih samostojnih izpostav izven pokrajin znotraj Slovenije. Ne? To je lahko samo znotraj pokrajin in tudi mislim, da smo v zadnjih letih kar nekaj zakonov, poznam z področja prostora in okolja, naredili tako, da se se ukinjali v upravnih enotah določene funkcije in prinesli na državo. To se pravi, da je šlo nekaj iz Kamnika nazaj v Ljubljano. Zdaj bo treba pač narediti ponovni obrat in vse tisto, kar zadeva ljudi, kar je pravzaprav boljša dostopnost, ne, pomeni tudi po Virantu prijaznost. Ne. Za mene po učinkovitost pomeni, da če pridem v Domžale, za primer, pa sedijo strokovni delavci, ki izdajajo gradbena dovoljenja iz celotne pokrajine tam, tam bodo vsi prijazni, zaradi tega, ker jih je 10 ali pa več, ki bojo med sabo tekmovali, kdo je bolj kvaliteten, kdo več naredi, samo na smeh po ukazu, ne, prijaznost pa verjetno ne bo izboljšala učinkovitost pa vse tisto, o čemer govori resolucijsko dr. Virant. No, pa se dotaknimo še sodelovanja med občin. Kako vidite sodelovanje na tem področju, kako boste občine sodelovale? Ma kdo kakšen predlog, se pravi Kamnik, Mengeš, Mengeš, Kamnik? Lahko bolj hipotetično govorimo, pa bi mogli župani tukaj sedeti pa povedati, kako si predstavljajo sodelovanje. Brez sodelovanja ni napredka in če smo 94. leta se pač imeli te nove občine, pa 98. si začel tisval odcepitev pa drobljenja občin, in dejstvo je, da so nekatere občine napredovale. Ko meni, da ena izmed teh občin, tudi Mengšu, ne gre slabo, mogoče ste imeli kakšen feler, daj s kakšnim županom, ampak ne gre vam slabo, no. In je dokazano, ne, mehne občine so zadovoljile neke interese, ki jih znotraj neke velike občine niso mogle. Ali jih je politika zanemarila, ali jih je župan zanemaril, to je dejstvo. Ampak prišel je pa čas, ki je tudi sredstvo vedno manj zahteve ljudi, a ne? In hvala Bogu, ne? To pa zmer večje. Zmer več se zavedajo, kaj lahko zahtevajo od občine, kaj lahko pa čakuje za neko kvaliteto bivanja. In na tem področju, ne, bi se pa mogli povezvati. Jaz mislim, da bi se mogli župani saj teh občin, Komenda, Kamnik, Domžale, Mengeš, Tazin, mogoče Lukovca, Moravče, tega predela
vsaj enkrat mesečno usesti. Ne. Ampak ne usesti, da nekaj pojejo pa popijajo, ampak da imajo na mizi par konkretnih projektov. Kamnik Domžale ima ta Kamniško Bistrico, kjer vsaka občina za sebe ureja ta brežino za kolesarsko in peš pot. Mislim, to je malo smešno. Skupaj bi se mogla povezati, podpelati zgodbo. Mi imamo tudi kakšne skupne interese, ne samo Mengeško polje. Mi jih imamo, v končni fazi smo bili še v socializmu, ista občina, ne? In to je ena bogatejših v Jugoslaviji. Se tega še ne spomnim, ampak zaradi mladosti. Tako da vse je na županih, zdaj pa so župani sposobni komunicirati med sabo pa sodelovati, ne? Zato ker oni so le župani in so na nečem takem gor. Pa drugo vprašanje. Jaz se s kolegom strinjam. Absolutno je to, sodelovanje mora potekati na nivoju županov. Vendar se pa sprašujem, kako bo to sodelovanje v tem morebitni regiji potekalo. A bi sodelovali župani, a bi sodelovali svetniki v tem svetu pokrajinskem, a bo to sodelovali, ne vem, a bo to odrejal sodelovanje deželnih glavar, ali ne vem, kdo bo to. Ne? Jaz se bojim, da bo pokrajina prej uvira kot pa spodbuda k temu sodelovanju. Za mene je ključ sodelovanja še skozi človek, to je župan, to je tisti, ki mu je zaupano, da vodi občino. Edina pot do sodelovanja med našimi občinami so recimo trije komunikativni pametni župani in nihče drug. Glede na moje vedenje, komunikativni so vsi, ne? Res je to tisto, kar je že na začetku rekel Brane, da imajo zelo močen ego. Nekateri so tudi precej glasni, še zlasti po kakšni veselici se znajo povedati prav vse. No in potem, ko seveda se treba usesti za mizo, jih je težko za mizo spet dobiti. Mi imamo recimo s Kamnikom še nekatere zadeve za razrešiti v zvezi s čistilno napravo, ne? In kot, ker sem predsednik nekih odbora za izgradnjo kanalizacije, ne? Vem, da do sestanka ne more priti, ampak ne zaradi tega, ker ne bi želeli rešiti problema, ampak zaradi egota. Kdo je večji? Tisti iz velike občine, za primer, ali oni iz male občine. Problem je pravzaprav naredila že sama zakonodaja, ker smo na neposrednih volitvah, ne, izbiramo župana. No in eden dobi 50%, seveda v velikem mestu, ne, z nekaj 10 tisoč prebivalcev, eden dobi 80, recimo v kraju z nekaj tisoč prebivalci. Ne, in seveda ta ego s ponovljenimi mandati raste in na koncu seveda pride do tega, da pravzaprav ni tiste okrogne mize več, da še štiri oglata pač napačna miza in da je pravzaprav se težko pogovarjati. Ampak druge variante nimajo. Druge variante nimajo, tako kot je rekel Brane, župani s skupnimi interesi, vsi sosedje pa imajo skupne interese, ker drugače te skupnosti širše ne more biti, bi se morali vsake tog časa usesti, ne, pa načeti kakšno problematiko. Vsi ni treba, da prav vse rešijo, ne, ampak kakšnega od problemov bi pa lahko rešili. Zdaj, jaz tudi me zanima, kaj vi da mislite, ne, kdo bo predstavnik recimo občine v pokrajini. Ali bojo člani sveta iz te občine ali bo župan te občine. Zdaj, verjetno, teoretično bo to člani sveta bodo noter. Ne? In kako bojo te člani sveta usklejevali svoja mnenja z župani? Ali bojo oni morali zastopati mnenje župana v svetu? Verjetno ne. Oni bojo zastopali svoja lastna mnenja. Ne? In tle jaz vidim problema. Ne? V bistvu ali problem ali pa znižanje funkcije vloge župana potem, ne? Kjer bodo v bistvu jim te regijski sveti ali pa regijski glavar, ne vem kako bo ta nadžupan se imenoval, to odrejo. Ne? Mogoče bo pa to celo dober, no? Ne vem. Tudi sam ne vem, kaj vidim mislite. No? Stane me bo
dopolnil, če bom jaz kaj pozabil odgovoriti. Zelo podoben je kar na lokalnem nivoju za pokrajine. Ne? Bojo volilne enote, mislim, volilne enota, volilni okraj, volitve, proporcionalni sistem, podoben kot na državnem nivoju. Za prve volitve bo država to zakonom uredila, vse te, mislim, te volilne okraje, ne? Potem bo šlo samih prilagodil, tako kot pokrajinski svet bo sam lahko to uredil. Pokrajinski svet, ko bo zvolen, bo zvolil predsednika pokrajinskega sveta in podpredsednike, število bo določil. Potem bo obstajal nek organ svet občin, v katerem bojo sedeli vsi župani, ki bo imel možnost dati veto na vsako odločitev pokrajinskega sveta. In tle pa jaz vidim, zdaj, katere interese bojo zastopali, ne? To se lahko postavi vprašanje tudi rečemo v Kamniku, ki je malo večji, pa je tudi geografsko razdelen. Imamo del Kamniške Bistrice, Tuhinjska dolina in Kamnik od Kamnik, Duplica, Kamnik center. In seveda, da tuhinjski svetniki, ne glede na barvo, kada gre za projekt Tuhinjske doline, bojo zagovarjali tuhinjsko zgodbo. Ne? Tako da to se nam lahko vedno zgodi. Bo pa zanimiv, ne, ker bojo pa v tem, se mi zdi, v tem svetu občine, pa župani mogli zelo fajn sodelovati in delati in bo mogoče prišlo do teh pogovorov, takšnih in drugačnih. Sem pa jaz prepričan, da so tako župan Komende in kot župan Kamnika tako modra moža, a ne, da bosta glede vseh odprtih zadev našla tiste rešitve, ki bojo nam občanom pa občankam največjo korist, ker sta že toliko časa župana svojih občin na nek način od začetka občin teh, da verjamem, da ima bo uspel. Tako, predno zaključimo, bi se samo še dotaknila šolstva, bi besedo ali dve še temu namenili? Ja, tem več ali manj zdaj vsi vemo, pa vsi govorimo, državni zbor obravnava zakonodaje z področja šolstva. Več ali manj vsi vemo to, da bo lahko zdaj tudi, da se bojo 100% financirane zasebne šole, se pravi tudi osnovne šole. Bili so tudi neki drugi ukrepi, ki pa so na srečo se umaknili tudi to, da boš dobival sredstva, da bo šola dobivala glede na to, koliko ima učenk ali pa učencev v oddelku. Zdaj si dobival, zdaj dobivaš na oddelk, ne, in težiš k temu, da imaš, ne vem, od 22 do 24 v oddelku učenk pa učencev, zaradi tega, da to ni poln razred, da se lahko tudi profesor posvet vsakmu posamezniku malo bolj. Država je pa enostavno hotela, da tam od 28 do 30 noter, ne, tist po normativih, da ti to napolniš in boš dobil glavarino, ne. Kar je spet šparanje, ne. In samo en primer, zakaj zasebno šolstvo 100% ne, jaz bi celo še teh 80, ki zdaj dobivajo, dal ne manj. Pa je mogoče to ekstremno, ampak glejte, treba gledati vse širše. Mi imamo predšolsko varstvo, ki breme, bistveno breme na sebe prevzemajo občine pa starši. Ne? Mi imamo, ne vem, osnovne šole, ki jih je treba zgraditi, pa celo breme prehaja na občine. Ne? Zdaj bomo pa dajali še dodatna sredstva zasebnikom, da bojo imeli. V proračunu državno nismo pa nič povišali sredstva za to. Ne? Prvo uredimo stvari, ki jih imamo na javnem delu, se pravi, znižimo, ne vem, cene vrtcev, porihtimo naše javne šole, potem se pa lahko v zasebnem pogovarjamo. Ne? Ampak ta država gre, se mogoče me ta kolega pol poprav, dopolnila tudi pri kakšnih drugih stvareh, gre vse na zasebno. Ne? Mi bomo vse zasebno rihtali. Šli se bomo tudi javno zasebno partnerstvo. To se tako dobro sliši, ne? Ampak v praksi, ko greste pa to delati, ne? Pa tle nekako ne gre skupaj. Ne? Kapitalist, ki bo vložil zaseben kapital ali pa zasebnik, težih dobičkov. Ne? Javna zadeva teži k temu, da neko javno korist naredi. Bom pa eno čisto hipotetično, kaj ta zakonodaja prinaša, kaj se lahko zgodi. Ampak to je zelo hipotetično, da ne bo kdo vlekel za besedo. Ne? V občini Kamnik imamo zdaj velik projekt dveh novih osnovnih šol, oziroma prenove osnovne šole, Toma Brejca pa osnovne šole Frana Alberta. Obja projekta je vredno 18 milijonov evrov. Sedaj denar bo težko skup sestaviti, ampak
bomo, tudi to nam bo uspelo. Ampak po tej zakonodaji, ki je zdaj, da bo 100% financirala zasebno šolstvo, je občina Kamnik lahko najdla zasebnika, kateremu bi rekla, damo vam šolo, če jo prenovite, ne, damo vam zemljišče, pa furite vi osnovno šolstvo. Hipotetično, ne. Tak zasebnik je samo eden v tej državi, ki lahko to odpelje, vsi ostali nimajo interesa, ker ne prinaša nekega dobička. Ampak to se ne bo v Kamniku zgodilo. Ampak to tog dela so te pripeljali, da te stiskajo v kot z nekimi normativi, ki ti jih določajo, denarja ti nobenega ne dajo, zraven ti pa bojo zasebniku 100% program financirali, pa še kaj drugega zraven, ne? Pa še neki. Ne? Zasebnik se lahko odloči, da bo zgradil šolo v Tuhinjski dolini. In po zakonodaji ima vsak pravico upisati svojega otroka v to zasebno šolo. Prevoz otroka, ne, pa plača občina do te zasebne šole. Ker zdaj imamo mi v kraje in gre otrok v ta kraj in tle smo mi dolžni plačevati. Pa zasebni šoli tle ne bo valjala. Spravi, jaz bom lahko svojega otroka dal v zasebno šolo, ki bo, ne vem, 20 km stran od njegovega doma in občina mi bo mogla zagotoviti prevoz od doma pa do vrat zasebne šole. Mi gremo v neke smeri, ki niso dobre. Prvo moramo porihtati javni sektor, spravi javno šolstvo, predšolsko vzgojo, pol se pa lahko ukvarjamo z zasebništvom. Ja, glede javnega sektorja, dejstvo je po demografiji, da je otrok vedno manj. Ne? Je korektno. Ja, ko se preseljujejo, seveda, iz Ljubljane v Kamnik, jih je v Ljubljani manj, v Kamniku več. In v Ljubljani bi morali kakšno šolo pa vrtec zapreti, v Kamnik pa kakšno šolo pa vrtec na novo odpreti, če govorijo o migracijah, ne? Prebivalstva. No, vendar jaz ne želim v tem, če je recimo ta trenutek javna mreža pokriva celotno Slovenijo, hkrati s tem odpiramo še eno mrežo zasebnega šolstva, osnovnega. Ja? No in seveda, če se števa eno in drugo, pa upoštevava demografijo, veva, zakaj pravzaprav lahko gre. Gre za nadaljno razslojevanje Slovencev. Na eni strani bodo tisti, ki imajo malce več, ki bodo lahko dali svoje otroke v zasebne šole, kjer bodo praviloma najboljši učiteljice, učitelji in učiteljice, ali pa profesori in profesorice. Preostanek, pa ne bova rekla, da slab, bo pa v javni šoli, ki se jo bo pa lahko privoščil vsak. No, tu smo že blizu Ronalda Reagana, pa grobega liberalizma. Pomagaj si sam in bo, ti bo pomagal. Ne? Zaradi tega, zaradi razslojevanja, seveda meni to ni blizu. Določeni ukrepi, ki pa jih tukaj ni, pa še niso prisotni. Za primer, Slovenija sodi med države, v katerih učenci pa učenke najmanj dni v letu obiskujejo šolo. Ne? Na tem področju seveda smo še vedno enkratni. Tako kot recimo pri državnih praznikih, smo mi pa še ena ali dve države v tej Evropi skupaj s shodnimi, ne, imamo za 1. maj 2 dni, pa za novo leto tudi 2 dni. Ne, tako da imajo tisti, ki so bolj nagnjeni k samomorilstvu, več možnosti v osamelosti premisliti, kaj bojo si storili. No, ampak prehajam na drugo področje. Jaz mislim, da je napaka te oblasti to, da je oblast oziroma vse pore življenja, da so si vzeli vlast in tudi to. In da bi morali tukaj pravzaprav le malo bolj poslušati vse tiste, ki skupaj tvorimo to slovensko družbo. Tako stroko, kot tudi starše, učitelje, profesorje in pa nenazadnje tudi civilno družbo. To nagibanje samo na eno stran, ne, v smislu popravljanja nekih krivic, ki jih morda sploh ni bilo, jaz mislim, da ni smotrno in da ni prava pot. No, jaz mislim, da za nivo znanja Slovencev, če hočemo dvigati, sta pomembne oboje šolstvo, in javno, in zasebno. Vendar jaz mislim, da država mora finančno podpreti absolutno javno šolstvo in ustvariti pogoje, da se razvija tudi zasebno. In
Absolutno podpiram tudi tistih 70 tisoč podpisov, mislim, da šolskih sindikatov, strokovnih delavcev, da država dejansko podpre njih oziroma javne šole. Zato je tudi imamo, zato je tudi mi plačujemo davke, da jih potem nam vrača na ta način, da v tem primeru tudi zagotovi možnost vsem, da se lahko šolajo. Kot sem pa rekel, tudi zasebno šolstvo država bo mora zagotoviti pogoje, vendar pa mislim, da glavni vir financiranja zasebnega šolstva nam mora biti javen denar. Jaz bi, če imamo še čist malo časa, sam še nekaj eno stvar odprl glede šolstva. Ne? Ta država vrčuje na javnem šolstvu, ne? In zmanjšuje sredstva, zato ker je oborožitev dost draga, tudi emisije, ki jih imamo v tujini, so drage, represivni organ, policija je draga, pa še kaj bi se najdel. Se, če bi šli gledati proračun, kateri so najviša povišanja, ne, deležna, to boš ti stane vedel, ki pripravljate proračun, saj znotraj vašega pa mogoče kaj pokukate tudi, koliko dobi od ministrstv, da so represivni, pa te vojaški organi, no, dobivajo zdajle blazno povečanje proračunskih sredstev. In je čist logična poteza in ta oblast vse to tako dela, ne? Se pravi, javno šolstvo bomo mi zrihtali tako, da bomo zasebno financirali 100%, ne? In zato nam ne bo treba več graditi šol, to tezo, ki si ti rekel, ne? Se pravi, nekateri otroci iz javnega bojo šli v zasebno, nekatere šole bomo potem zaprli, jih ne bomo potrebovali več, ali bomo dali, ne vem, za kasarne, ali bomo dali za kakšen poboljševalni dom ali za zapor, je čisto vsem. Učiteljne bomo probali do tiste penzije, ki se jih da, če ne, pa jih bomo pač iz različnih koncev Slovenije vozili. Ne? Se pravi, človek bi rekel, da celo obstaja neka teorija zarote, kako vse, kar je javno v tej državi, uničeta. Ne? Zato, ker drugače si sploh ne moreš predstavljati. Isto je na zdravstvu. Mi bomo to vse koncesije potalali, se pravi, mi javnega zdravstva več ne bomo potrebovali. Razen za one najnižje sloje, ki si ne morejo zdravnika privoščiti. Za vse ostale, srednji sloj bo mogel to pogoltniti, pa bo denar v zdravstvo zasebno nosil, pa se kaj drugega ne bo privoščil, te bogati bojo tudi koliko z lahkoto, reveži bojo pa čakali v vrsti. Ne? In počas domino za domino pelajo čisto vse stvari iz javnega v nek zaseben sektor. In jaz kar pravim, da se to načrtno ruši cel javni sektor v Sloveniji. Mislim, lahko je to čist prehuda zadeva, ampak vse pa šolstvo tole gledam. Drugač, ker ti zasebne šole ustanavljaš in ker se bojo ustanovile zasebne šole, ne, ki bojo 100% financirane strani države, ne, bojo trpele javne šole in bojo nekateri službe zgubljali. Tako, s tem smo zaključili. Dala vam bom še besedo, no, za konec, mogoče kakšna sklepna misel o pokrajinah, če je. Jaz sem toliko, čist na kratko. Prvi 2009, naj se saj še ena enka spreda, ne. Prvi 2019, takrat bo mogoče lažje v življenje spraviti pokrajine, pa da bojo lahko tudi koristnega prinesle državljana Slovenije. Jaz sem, mi zdi, da sem toliko veliko govoril. Jaz bi se rad predvsem zahvalil vam, pa Stanetu tudi, da ste nam omogočili to debato glede pokrajin, pa pustimo čas v čas. So razlogi za, pa razlogi proti in tudi datum 1.1.2011 po lokalnih volitvah novembra 2010 je lahko primeren datum za ustanovitev pokrajin. No, ker smo iz iste stranke, seveda moje stališče ne bi smelo biti bistveno drugačno od kolegov, ne. Jaz se pravzaprav na začetku zahvaljujem za to, da sta se udeležila tega pogovora, da skupaj oblikujemo te delavnice, ki je trajala zdaj že drugo sezono. Tudi meni bi bilo bolj prav, da bi vlada na mizo in predvsem državljanke in državljane postavljati svoje resnične namere, da bi bila ne samo v besedah transparentna pa jasna, ampak da bi že v zakonodajo zapisala, kaj pravzaprav namerava storiti s temi pokrajinami in da bi odgovorila na vsa tista vprašanja, ki smo jih danes mi odpirali in pokomentirali. Tako, spoštovane občanke in občani,
Kako se bo razpletlo, bo prinesel čas. Čas pa bo prinesel tudi naslednjo oddajo z novo aktualno temo. Lepo se imejte, pa srečno!